ki pa jo je iz leta v leto manj. 60 potapljačev in ribičev se je podalo na tri lokacije, Irčava z Brod, središče mesta in Podjez v Mačkovcu. Osnovni namen je predvsem iz Krke, ki jo tako vsi radi hvalimo, odstraniti reči, ki so noter, ne bodi ga treba. Torej, neozaveščeni ljudje so pač to zlete nametali noter in to še zmeri se nahaja v reki. Splošna ozaveščenost ljudi je vedno večja, pomemben delež pri vedno manjši količini odpadkov v Krki pa prispeva tudi komunala z odvozom kosovnih odpadkov, pravi Durmič. Vseeno se je tudi tokrat nabralo nekaj neljubega materiala. Tega materiala je bilo okrog 3 kubične metre in pol. Predvsem je bilo to vse starejšega datuma, kar nas veseli, ker iz tega sklepamo, da smo s tem svojim udejstvovanjem ozavestili ljudi. Od novejših odpadkov so tako v Krki razne klopi, vozički in prometni znaki, vse to je posledica prekomernega veseljačenja nekaterih. K akciji pa so pristopili še krajani, ki jim ni vseeno, kaj se dogaja v njihovem okolju, še dodaja Durmič.